ko se ne moremo znebiti glavobola, ko se črevesne težave več dni ne pomirijo ali pa odkrijemo neznano bolico v telesu, se najprej obrnemo na splet. Ste tudi vi ob vnosu vaših simptomov našli zaskrbljujoče novice? S tem si lahko naredimo več škode kot koristi, saj spletni algoritmi uspešno manipulirajo z našimi strahovi. Kje lahko najdemo verodostojno pomoč? Kako se zdravniki soočajo s pastmi spletnih diagnoz? Preproste odgovore na zapletena vprašanja bo za vas odkrival vaš doktor iz soseske, doktor Bartenjev. Spoštovani gledalci M soseske, vsakodnevno se srečujem s preplašenimi pacienti, ki so si kar sami postavili diagnozo. Ko jim povem, da je skrb odveč, so včasih kar razočarani, namesto da bi se vdahnili. Zdi se, da bolj verjamejo doktor Googlu, kot pa meni. Spet drugi pa prihajajo z neverjetnim znanjem o svojih težavah in to znanje, ki je vsekakor hvale vredno, so prav tako pridobili na spletu. Ali so torej informacije, pa tudi dezinformacije, ki jih najdemo na svetovnem spletu v pomoč, ali pa so ovira pri vzpostavitvi zaupnega odnosa med bolnikom in zdravnikom. O tem se bo pogovarjala z izkušenim družinskim zdravnikom, dr. Rokom Lokarjem, ki ga dolgo poznam in ga visoko cenim. Dober dan, Rok. Zelo lepo, da si prišel v tole oddajo. Imava eno temo, ki ni samo zdravstvena tema in vendar zelo, jaz upam, da bo zanimiva. Zdaj, danes bova govorila nekako o sodobnem pacijentu, ki hodi na splet, ki prihaja s svojim diagnozami pravzaprav že k zdravniku, ki nekako poskuša vplivati morda na mnenje zdravnika ali pa tudi ne, jaz ne vem. Zdaj, moje prvo vprašanje bi bilo, a ti misliš, da sistem, ko recimo pacijenti ali pa ljudje hodimo na svetovni splet, tam iščemo neko razlago za svoje težave, prihajamo morda k zdravniku na podlagi nečesa, kar smo tam videli, naredimo več škode ali koristi? Vsako orodje je lahko škodljivo in koristno. Moja ocena je, da z vidika splošne ambulante v takih primerih bistveno več koristi kot morebitne škode. To se pravi recimo v zadnjem času, ko tebi pač že leta prihajajo paciente, ti poznaš te ljudi v resnici, zdaj pa prihajajo nekako pospet, a imajo neka nova vedenja, a jih je več med temi, ki prihajajo z nekimi, bi rekel, spoznanji ali pa zaradi tega, kar so prebrali na netu ali ne. Govoriva o občutkih, verjetno se je v zadnjih letih pogostost tega nekoliko povečala. Je pa verjetno tako kot z vsako stvarjo v odnosu zdravnik-pacient, da če pacienti vedo, da nekaj smejo in je zaželeno, to rajši počnejo. Jaz pravzaprav nisem nikoli nobenega pacienta po stran gledal, zato ker je prišel z googlano diagnozo. To pa zato ne, ker pravzaprav, vsaj govorim še vedno z vidika splošne ambulante, v veliki večini primerov to koristi. Ker ima človek vsaj neko bežno predstavo, kaj mu je. Če nekdo googla svoje težave, potem na vprašanje, kakšne težave ima, večinoma odgovori bolj zanesljivo in boljše kot nekdo, ki sploh ni razmišljal o tem, kakšno težavo ima. Ne? Se seveda zgodi, da nekdo pride potem z odgovor na vprašanje, kakšno težavo imate, že pride z odgovorom, ki vsebuje diagnozo. Tega ne rabimo, ne rabimo opis težave, ampak večina ima nekako boljšo predstavo o tem, kaj se z njimi dogaja. Pa imaš ti občutek, da recimo pacient ima težavo in gre na Google ali pa gre na svetovni splet, bo rekla. In potem tam si ustvari neko mnenje, ali imaš občutek, da tisto, kar iščejo prav, ali iščejo popolnoma nekam stran? Zato bi bilo verjetno treba narediti kakšen vprašalnik, kakšno analizo, ampak po izkušnjah bi rekel, da kaj zelo bistveno se motijo, v glavnem ne. Ker tudi k meni prihajajo, ne, se jaz tudi sedim cele dni v ambulanti, imam tudi občutek, da nekateri si dejansko hvale vredno pomagajo ali pa znanja razširijo, drugi pa ne. A misliš, da je to z izobrazbo, ali s čem misliš, da je to pravzaprav, ali z generacijo, ali kaj bi bilo tisto, če malo o tem razpletala? Generacija verjetno ja, potem kritičnost. Pa kritičnost ni samo stvar izobrazbe, inteligence, spola, okoliščin. Je nekaj, kar se da do neke mere naučiti, pa v šolah ne učimo. Seveda zelo popularna
je ideja, da če nekaj zgooglaš, takoj prideš do diagnoze, da imaš raka, kar seveda ni res. Ne? Je pa med nevarnejšimi na prvem mestu omenjen pogosto tudi rak. Jasno, ker je pač nevarnejši od večine drugih diagnoz. Dejstvo je tudi to, da je ta diagnoza vedno opremljena z opozorilom o številki, o pogostosti tega. Ampak tukaj sva pa že na tistem tankem ledu, ko ljudem to ne pove dovolj, ne? Ker tega niti ne pogledajo, vidi diagnozo in se lahko prestraši. To je pa seveda problem tega, da je treba, tako kot za vsako uporabo vsakega urodja, imeti neko ustrezno znanje in predznanje. Ta pa jasno mnogim pacientom v medicini, oziroma večini pacientov v medicini manjka. Ampak to mora nadomestiti zdravnik. Ko pacient s tem strahom ali težavo ali s temi spoznanji pride do zdravnika, mora zdravnik vedeti, kako je do tega prišlo in ta manjkajoča znanja in vedenja nadomestiti z ustrezno komunikacijo s pacientom. In potem pravzaprav večinoma ni posebnih težav. V redu, zelo se to strinjam. Zdaj, to se pravi, ne drži tista teorija ali pa neko mnenje nekaterih, ki so ga meni pred tole vdajo rekli, da v resnici te splet vodi v neko smer, ki je v resnici nezaželjena. To je zelo k neki hudi diagnozi. Kaj bi s tem rekel? Mislim, po mojem je to v smeri prepričevanja prepričanih. A ne? Če nekdo je prepričan, da se z njim dogaja nekaj hudega, bo potrditev seveda zlahka najdu na Googlu. Če nekdo precej indiferentno googla svoje težave in nima neke pristranosti, nekega strahu, da se z njim nekaj konkretnega dogaja, potem bo to težje potrdo. Ampak to seveda velja za vsako stvar v našem življenju. Jaz sem včeraj poskusil za hec zvečer kava in vid. In sem zgooglat uspel, da kava izboljša vid in da kava vpliva na poslabšanje vida. To ne bomo zdaj razlagali, ker nemamo časa. To je v bistvu, recimo, hočem povedati, da lahko se prideš do nekih odgovorov, če si preveč prepričan, ki jih v nekaj, ki jih recimo potem si lahko potrdeš. In te stvari, to so lahko tudi absurdne stvari, kot kava pa vid, recimo, veva, da so nima nekaj posebnega zvezek. Ampak kaj pa bi te rekla zdravniki, kaj ti misliš, da imajo radi ali pa imamo radi ali nimamo radi pacientov, Google pacientov recimo? Provokativno vprašanje, zato ker po mojih izkušnjah večina kolegov tega ne mara in nekako izstopam potem, da pravzaprav jaz rad vidim, da pacient pogugla, kaj se z njim dogaja, zato ker imam pravzaprav jaz v veliki meri, v polovici primerov, prehranjeno delo. Ne? Ker precej ljudi ima pravzaprav precej dobro predstavo, kaj je z njimi narobe. In tisto šolsko vprašanje, ki ga učimo mlajše kolege v družinski medicini, kaj vi mislite, da je vzrok vašim težavam, ki se zdi mnogim mladim kolegom nesmiselno, je pravzaprav hudo smiselno, zato ker v resnici približno tretjina ljudi ima precej dobro predstavo, kaj je z njimi narobe. In zelo olajša diagnostičen proces in seveda skrajša obisk pri zdravniku, lažje omogoči, da pridemo do tistega bistva, kaj človeka pravzaprav moti, a ne, ker pomembno vprašanje je, kaj človeka skrbi. Eno najpomembnejših vprašanj v splošni ambulanti je, kaj človeka pravzaprav skrbi. Ker mogoče skrb ni neposredno povezana s težavo, s katero je prišel. Če pa ti zveš, kaj je človek googlal, ti ima pravzaprav vidiš, kaj njega skrbi. Kaj so tiste njegove globoke skrbi? Ker ne malokrat je razlog, ki ga pacient navede za obisk zdravnika, pravzaprav neke vrste izgovor. Najde nek razlog, zakaj mora do zdravnika priti, skrb je pa nekaj popolnoma drugega. Tle ima pa se spet eno drugo vprašanje. Ali je googlanje, recimo iskanje neke diagnoze, se tega lotimo zato, da bi se izognili obiska pri zdravniku, ali je to izgovor, da lahko gremo k zdravniku? Mi imamo zdaj različne paciente, se to veš. Eni so, ki bi hodili kaj v službo k zdravniku, so naročeni po vseh možnih specialističnih ambulantah in družinske medicine ambulanti in hodijo, drugi pa obratno ne pridejo takrat, ki bi morali. Kaj bi zdaj rekla? Mislim, zanesljivo velja oboje. Ne? Zdaj, tukaj morava omeniti številko, kjer sva se prej v zakulisju pogovarjala. Ne? 2019 so objavili, da dnevno prav na Googlu naredimo milijardo iskanj v povezavi z zdravstvenimi težavami. Seveda je jasno, da tudi majhen delež teh težav nikoli ne prispe v obliki vprašanja ali pa obiska k zdravniku, preprosto zato, ker to ni izvedljivo.
Zdaj, na to vprašanje bi ti jaz pragmatično odgovoril, da verjetno večina ljudi gleda oziroma googla iz neke radovednosti, ne zato, ker ne more priti do zdravnika ali pa zato, ker ne vejo, a bi morala ne, ampak gre pravzaprav samo za nek enostaven odgovor na vprašanje samo sebe, a je to, kar se zdaj z mano dogaja, v redu ali ni. Imam neko težavico, neko spremembo, ki jo opažam in moram preveriti, a je to sploh pomembna zadeva ali ne. In glede na to, da večina teh ljudi nikoli ne pride k zdravniku, bi ocenil, da pravzaprav v tej smeri je to urodje koristno. Ker večini ljudi pokaže, da tista težava sama po sebi izolirana je brezpredmetna in ne gre za nek medicinski simptom. Kaj bi zdaj midva za konc pravzaprav potem lahko pacientom rekla? Zdaj to, da se hodi, da je 1 milijon ogledov, milijarda na dan, se pravi, v enem tednu bi teoretično vsi ljudje na svetu še nagubili. To je res nekaj neverjetnega. Ne? Bizarno. To se pravi, tu ni mogoče pričakovati, da se bo naredil korak nazaj. Kako lahko mi ljudem pomagamo? Pravzaprav recimo, ali pa kakšna je odgovornost nas zdravnikov, da vplivamo na vedenje, dušo, zavedanje naših pacientov. Ne? Naša naloga je zagotovo to, da ljudem razširimo obzorje v tem smislu, da jih izobrazimo, na kakšen način se iščejo informacije. Ne? Vsak, ki je študiral kakršnokoli stroko ali pa se mečkano poglobil v kakršnokoli smer, ve, da je ena ključnih težav pravzaprav prideti do prave informacije. Tisti, ki smo študirali še pred dobo informatike, smo morali zato v knjižence hodati, kar je bil dolgotrajen mukotrpen proces, danes je pa googlanje pravzaprav ekvivalent tega iz domačega naslonjača ali pa iz pisarniškega stola. Ne? In seveda neskončno hitrejši in zato je tako popularen, ker je instant dostop do neskončne širine informacij, je pa kritičnost tista, ki nam bo omogočila, da znotraj tega najdemo zaželeno. Ta primer tvoj s kavo se mi je zdel odličen, ker si pravzaprav v isti sapi povedal, da je kritičnost potrebna. In potrdil to, da lahko najdeš oba odgovora. To se pravi, nekdo, ki indiferentno išče odgovor, bo videl, da odgovora ne dobi, ker dobi trditev za in proti. Nekdo, ki potrjuje, ki hoče potrditev svojega strahu, svoje diagnoze, nečesa, pač bo seveda to našel, ampak zato ne bo rabil Googla. Ne? Google ni tisti krivec, ki potrjuje strahove ljudi. To potrditev lahko najdejo pri sosedu, pri sosedi, pri znancu, prijatelju, v časopisu, v kakršnemkoli mediju. Ne? Tako da tisto, kar bi bilo nekje za začetek smiselno, je, da ljudi usmerimo v tista področja svetovnega spleta, kjer je več možnosti, da najdejo relevantne podatke. A ne, po domače povedano, za božjo voljo ne berte forumov. Ker na forumu lahko napiše vsak karkoli. Berte strani, ki jih pišejo zdravniki. A ne, pišejo strokovnjaki iz raznoraznih področij. Ne. Bistveno lažje je dobiti korektne, koncizne, smiselne informacije tam, kjer jih prodajajo v narekovajih strokovnjaki iz tega področja. Seveda, tudi to se da preveriti. Se lepota googlanja je ravno v tem, da vsakič najdemo lahko tudi drug zorni kot. In potem je samo stvar tega, koliko je ljudi, ki trdijo nekaj in koliko je nasprotnikov tega. Zdaj pa še eno stvar, mogoče čisto za konč, zadnji en mit, mogoče eno tako razbiva, saj mislim, da ga bo razbila. Število obiskov na Googlu in samo postavljenih diagnoz, po moji oceni, kar spet nekateri mislijo, da ni tako, nima zveze s tem, da je dostopnost do zdravnika premajhna. To se pravi, čakalne dobe, ki so recimo v Sloveniji problem, pravi, zato so čakalne dobe, pa ljudje hodijo na Google, pa se tam sami iščejo diagnozo, ker ne morajo do zdravnika. Jaz mislim, da to ne drži, kaj ti misliš? Glede na število iskanj bi rekel, da to ne more biti problem. No, to čakalne dobe so pravzaprav problem celotega razvitega sveta. To se sploh ne bi spuščala, skrinjo. Ki se ne da zaprejeti, ampak že samo število iskanj bi rekel, da pravzaprav večina ljudi išče informacije. Išče jih na najenostavnejši možen način, malo za predstavo, to predstavlja okrog 6-7% vseh iskanj. Tako da bi nekako gledalcem razjasnil, da to pravzaprav ni velika večina. Ni malo, številka ni zanemarljiva, ampak čez palc rečeva manj kot desetina.
kar bi šlo pravzaprav skupaj s tem, da je to radovednost. Kaj pa preostalih toliko milijard iskanj pomenja? Ne, ljudje iščejo stvari, ki jih zanimajo. Zagotovo je med temi največ vprašanj bolj v smislu, kako nekaj funkcionira, kaj nekaj pomeni, kar se mi je zgodilo. Ne? In ne želja potem, da bi našel neko diagnozo ali pa prestrašenost, da vidi, mora do zdravnika ali ne. Zagotovo pa kdo med njimi potem seveda tudi dejansko pride, pa morda ne bi prišel. Čeprav seveda pridejo tudi tisti, ki morda ne bi bilo treba, pa jih je Google prestrašil, pa pridejo. Ampak potem je seveda samo naloga enega samozavestnega zdravnika, da jim ustrezno umerjeno razloži, da pravzaprav ni nobene skrbi. In ja, nekateri ljudje temu težko zaupajo in zato je nekaj nezadovoljstva in to verjetno pelje v nezadovoljstvo kolegov, ampak to je potem že naš problem, to več ni problem pacienta. Tako, Rok, midva sva v bistvu odprla eno veliko zgodbo, pa tudi dala, mislim, da neke odgovore, ki so kar bi rekel, lahko jih rečem, ena zaključena celota. Jaz sem hvaležen za tvoj obisk, upam, da bodo od tega nekaj imeli naši gledalci. In v tej luči se v tebe poslavljam, te lepo pozdravljam, mogoče pa še kdaj drugič, kjer rečeva. Hvala za povabilo, Igor. Informacije na svetovnem spletu so nam lahko veliko pomoč. So pa tudi nevarne in včasih prekletstvo za ljudi, ki nekritično, v stiski in brez ustreznega znanja iščejo željene odgovore na vprašanja, ki si jih ne znajo odgovoriti sami. Gre za izjemno orodje sodobnega časa. Kot vsako orodje, pa se je tudi svetovni splet treba naučiti pravilno uporabljati.